Dober dan in pa lep pozdrav vsem skupaj. Z današnjim dnem je svoje delo začela preiskovalna komisija o ugotavljanju zlorab v zadevi Franc Kangler in drugi. Imeli smo tako javni del, kjer smo se seznanili z ustanovitvijo te preiskovalne komisije. Skratka, šlo je za neke podrobnosti, kjer je bilo tudi našteto, s kakšnim namenom se je ta preiskovalna komisija ustanovila. Več o tem ne bi glede na to, da so pač stvari jasne, gre za preiskavo sumov zlorab pravosodja, sumov vplivanja na policijo, na tožilce, na sodnike, glede na vso dokumentacijo, ki jo že imamo, ne glede na vse, kar ste tudi že mediji poročali in glede na dokumentacijo, ki jo tudi še pričakujemo. Tako da smo sprejeli potem na tajnem delu, kolikor lahko povem, sklep o izvedbi pripravljalnih preiskovalnih dejanj in sicer, da preiskovalna komisija za namene preiskave zbere naslednje gradivo in sicer od policijske uprave Maribor zahtevamo, da predložijo vso dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. Od okrožnega državnega tožilstva v Mariboru zahtevamo, da predloži vso dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. Od vrhovnega državnega tožilstva Republike Slovenije zahtevamo, da predloži vso dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. Od okrožnega sodišča v Mariboru zahtevamo, da predloži vso sodno dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. Od okrajnega sodišča v Mariboru zahtevamo, da predloži vso sodno dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. Od Vrhovnega sodišča Republike Slovenije zahtevamo, da predloži vso sodno dokumentacijo, ki se nanaša na zadeve Franca Kanglerja. In pa od Arhiva Republike Slovenije zahtevamo vso arhivsko dokumentacijo, v kateri se omenja nekdanjega agenta službe državne varnosti Janeza Žirovnika, ki je danes sodnik. Kar se tiče ostalih dokaznih sklepov, nekaj materijala, kot sem že rekel, smo zbrali že do sedaj, tako da je preiskovalna komisija znotraj predmetne parlamentarne preiskave upogledala v naslednje gradivo, ki bo že tudi podlaga za prvo zaslišanje, ki ga bomo imeli v ponedeljek. In sicer magnetogram prvega nadaljevanja 12. nujne seje Komisije za peticije človekove pravice in enake možnosti z dne 20. januar 2016. V magnetogram prve točke dnevnega reda 8. seje Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb z dne 10. april 2019. V magnetogram druge točke dnevnega reda 11. seje Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb z dne 4. junija 2019. V knjigo Zorana Šariča, Županov boj, Franc Kangler za kulisje osebne in politične apokalipse, založba Zorstyle, Maribor 2018, v gradivo Kangler Franca, ki je v sistemu UDIS, se pravi ta interni sistem državnega zbora, in pa v gradivo Franca Kanglerja z določeno številko z dne 17. oktobra, ki je pa na vpogled v varnostnem območju v arhivu preiskovalne komisije. Hkrati smo tudi že sprejeli sklep, da je na seznamu prič oziroma na seznamu zaslišanih zaenkrat ena in edina oseba, tako da v ponedeljek ob 8. zjutraj bo prvo zaslišanje in kot prvi bo kot priča nastopil Franc Kangler. Na podlagi vsega tam povedanega se bo kasneje potem komisija sestala tekom že prihodnega tedna, kljub temu, da je sej državnega zbora, se lahko zjutraj ali po seji dobimo, kjer bomo tudi sprejeli sklep o dodatnih vabljenih pričah. Verjetno se vam zdi malo nenavadno, da je komisija že po 14 dnevih ustanovitve začela zaslišani. To je pač način mojega dela. Če mi je zadana neka naloga, potem je to potrebno opraviti hitro, učinkovito in pa seveda v skladu z vsemi pravili, ki v tej državi veljajo. Zaradi tega nisem odlašal in glede na gradivo, ki ga že imamo, smo sklicali danes prvo sejo in v ponedeljek že začenjamo zaslišani.
Mogoče je tukaj sicer delo malo lažje za razliko od ostalih komisij, ker vendar le, ko govorimo o komisiji Jerneja Vrtovca, ki preiskuje DUTB, tam je treba mesece in mesece čakati, da se kdo zgane in pošle kakšno gradivo. Ko govorimo o preiskovalni komisiji Jelke Godec, je tudi potrebno mesece in mesece čakati, ne, da iz zdravstva, kaj dobijo, ne. Sicer, ko govorimo o preiskovalni komisiji Janija Möderndorferja, se pa mesece čaka, pa nič ni, ampak to je itak tema za kakšno drugo tiskovno konferenco. Skratka, mi smo danes začeli, v ponedeljek pa začenjamo s prvimi zaslišanji. Vsakdo lahko tudi od članov komisije in pa nadomestnih članov predlaga dodatni seznam prič, ki bodo vabljene. Skratka, zadeve smo se danes resno lotili in tako jo nameravamo peljati tudi v prihodnje. Zdaj pa, če so kakšno vprašanje, sem na voljo. Ne, danes je tema samo preiskovalna komisija, tako da drugega ne bo. Ja, mene zanima, RTV Slovenija, mene zanima, zdaj tožilstvo se je obrnilo na ustavno sodišče, to je prva stvar, bi prosila za komentar, in pa samo opozicija je, v bistvu, ste člani, ne, kako resno ne potem javnost jemlje to preiskovalno komisijo? Zdaj, kar se prvega tiče, ne želim špekulirati o odločitvi ustavnega sodišča, je pa dejstvo, da imamo mnenje ustavnega sodišča iz leta 94, ki je jasno pravi, da akt o odredbi parlamentarne komisije ne more biti predmet presojanja ustavnega sodišča. Prav tako je več mnen, da tožilstvo ni del sodne veje oblasti, ampak je tako kot policija del izvršne veje oblasti. Po drugi strani ni neke jasne ločnice med temi vejami oblasti in mora obstajati tako imenovani checks and balances. Samo dva primera. Ustavno sodišče je ustanovilo občino Ankaran. Ne? To je lahko razlaga, da se posega v zakonodajno vejo oblasti. Lahko pa je to razlaga, da ustavno sodišče popravlja nekaj, kar je narobe naredila zakonodajna veja oblasti, oziroma niti ni naredila. Ne. Hkrati, ne, je državni zbor tisti, ki imenuje sodnike. Ne. Potem bi že lahko to imeli za vmešavanje v pravosodje oziroma za vmešavanje v sodstvo. In tukaj ne gre za nič drugega kot to, da zakonodajna veja oblasti, znotraj katere je mogoče ustanoviti preiskovalno komisijo, ugotavlja, ali je prišlo do kakršnih koli zlorab policije, tožilstva in pa ostalih organov, ki so bili vpleteni v te sodne postopke. Predvsem pa, kako je bilo glede politične odgovornosti nekdanjih in pa sedanjih nosilcev javnih funkcij, ki so odgovorni za nadzor na izvajanjem nalog in pooblastil policije. Se pravi, preiskovalna komisija deluje tudi to, kar je njeno poslanstvo, da ugotovi politično odgovornost, ne? Ker mi smo vendarle politični organ. Kar se tiče te vaše druge točke, se pravi, da je samo opozicija v komisiji, ne tudi koalicija. Vse stranke so bile pozvane, da imenujemo svoje člane v parlamentarno preiskovalno komisijo. Ugotavljam pa žal, da so imenovale svoje člane samo tiste stranke, ki se ne strinjamo z zlorabami pravosodja. Vse tiste stranke, ki se strinjajo z zlorabami pravosodja in imajo od tega celo koristi, pa pač tega niso podprle. Razumem pa recimo, da kakšna stranka modernega centra težko podpre takšno preiskovalno komisijo, kajti v štabu njihovega županskega kandidata je bil tudi sodnik, ki je globoko v problemih v tej konkretni zadevi in to je Janez Žirovnik. Tako da vse stranke, ki niso vstopile v to parlamentarno komisijo, očitno branijo to pravosodje še naprej in si želijo njegovih zlorab tudi v prihodnosti. Dobar dan, Denis Malačič, Planet TV. Vem, da ste rekli, da drugih tem ne boste komentirali. In pri tem ostrajam. Lahko pa vsem vprašate. Zanima me, kako komentirate zdaj te nove razsežnosti o aferi Sova, mislim, poleg agentke NH, zdaj še naj bi bila tam zaposlena tudi snaha gospe Ljudmile Novak. Knovs naj bi to zadevo tudi preveril.
Če bo o tem kakorkoli govorila tudi ta preiskovalna komisija, bom o tem obvestil javnost. Jolanda Leba, Radio Slovenija. No, zdaj ste fino rekli, ne, da boste preiskovali politično odgovornost. Ne. Kako so pa lahko policisti, sodniki, tožilci politično odgovorni, se oni niso politični funkcionarji? Politična odgovornost je samo ena od vseh 16 točk. Šlo je za, po vseh navedbah, tudi za politične pritiske nad delom policije, nad delom tožilstva, nad delom sodstva, da je potrebno v tem konkretnem primeru, ki ga imamo sedaj, zaustaviti politika Franca Kanglerja. To so nenazadnje izjavljali tudi sodniki. In teh 16 točk, ki jih je državni svet, ko je seveda to gradivo pripravljal, ne, pripravil, oziroma nekako smo mi to 16 točk strnili, je noter praktično vse to, tudi to, kar ste vi omenila. Kar se tiče same politične odgovornosti, je seveda se išče politično odgovornost pri tistih, pri katerih je možno ugotavljati politično odgovornost, tako kot recimo, če vas potem prav razumem, ne, v čem ima smislu zasliševati zdravnike na preiskovalni komisiji, Jelke Godec, če niso politiki, ne, če ne morejo imeti politične odgovornosti. Ne. Ali pa bankirje na Logarjevi komisiji, če niso politiki. Ne. Skratka, politična odgovornost tistih, ki so bili na oblasti, govoriva o izvršni veji oblasti, o zakonodajni veji oblasti, ki je omogočila, da sploh v glede na našo zakonodajo je možno peljati takšne postopke in nekoga v 22, 23 primerih tako diskreditirati, pri teh se seveda lahko išče politična odgovornost. Pri vseh ostalih se išče seveda drugačna odgovornost. Na zadnje je parlamentarna preiskovalna komisija v prejšnjem mandatu uložila kar nekaj ovadb in pa zadevo poslala tožilstvu proti osebam, ki niso politiki. Še dve stvari me zanimata, torej Franc Kangler in drugi, tega in drugi zaenkrat še ni, zaenkrat sam Franc Kangler. Tako je. Pa še nekaj, a mogoče, rekli ste sicer, da je to vaš način dela, da če nekaj dobite, se takoj lotite, a mogoče tako hitite za to, tudi za zaslišanjem Franca Kanglera, čeprav recimo še niste dobili nobenih papirjev od tožilstva, sodišča, vse to, kar ste rekli, da ste zahtevali, ne? Tudi zato, ker če se pa vendarle lahko zgodi, bi se zgodilo, da bi ustavno sodišče mogoče začasno odredbo, začasno vsaj ustavilo vaše delo. Veste, kaj je tukaj problem? Ne? Mi smo trenutno na točki, kjer govorimo o tem, to bo ponedeljek na komisiji za poslovnik, da ustavno sodišče lahko ustavi oziroma zadrži zakon o parlamentarni preiskavi. Kar pomeni, da je konc dela te preiskovalne komisije Jelke Godec, Janja Möderndorferja in Jerneja Vrtovca. Začasno. In to gre za, ja, lejte, začasno lahko traja leto, dve, tri, ne. Vemo, kakšna je hitrost dela naših sodišč, ampak jaz mislim, da tukaj ni primaren cilj ta komisija, ki jo jaz vodim, ampak očitno nekdo želi uporabiti te inštrumente, ki ste jih omenila, ne, zato da ustavi tudi delo ostalih preiskovalnih komisij. Glede DUTB-ja, glede otroške srčne kirurgije, ne. Ker tudi, če ustavno sodišče to ustavi, ne, ne pomeni, da lahko v nedogled oni zadevo odlašajo. Ne. Zakaj smo pa tako pohiteli, je bilo tudi vprašanje. Zaradi tega, ker da se zasliši Franca Kanglerja, ne potrebujemo čisto vse dokumentacije. Dokumentacijo, ki jo je sam priskrbel, vsebuje kar nekaj teh stvari, ki so bila tudi že omenjena, ki jih želimo dobiti še uradno od tožilstva, od policije in pa od sodišč. In pa seveda, ker je on tisti, ki zadevo pozna brez tega, da bi prej moral pogledati v kakršnekoli spise, obtožnice in druge stvari, ker je vse to že verjetno dal skos. In pa ker menimo, da bo njegovo prvo pričanje tudi prava podlaga za vsa nadaljna vprašanja in ker bo verjetno sam izpostavil, kakor ga poznam in kakor je že izpostavljal na Komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, direktno imena in priimke tistih, ki so bili v te stvari vpleteni, pa jih recimo v teh vseh spisih in vseh teh dokumentih, ukolikor nam jih bojo izročili, ni napisanih. Se pravi, Franc Kangler mora biti zaslišan prvi, da objasni situacijo in pa da lahko potem na podlagi tudi tega pričanja vidimo, kako bo seznamom tistih, ki jih bomo v komisiji zaslišali. Aleksander Pozak, Svet na kanalu A. Kakšen je cilj te komisije, kaj bo tisti epilog
s čim boste na koncu zadovoljni? Vemo, Logareva komisija soglasno podprta vse, ampak nekega sodnega epiloga ni zaključka. Kaj je pri vas tist cilj? Pa potem ja, okolj Sove, prepomembna zadeva je, da jo ne bi komentirali. Vsak dan se razkrijejo neki novi agenti, vaš komentar, na kateri točki je Sova, kaj je potrebno narediti, da spet dobi ugled v javnosti, da začne delovati normalno. Zdaj, kar se tiče prvega dela vprašanja, kakšni so potem neki efekti oziroma kako se stvari zaključijo, lahko rečem, tist pregovor verjetno vsi poznate, vrana vrani ne izkljuje očine. Če predstavljate si, če že ni nekih epilogov v zadevih, ki so bile v prejšnjem mandatu, recimo zdravstvena komisija, ta Logarjeva komisija, ne, pa ne gre za sodnike pa tožilce, ne, oziroma tam je šlo za Harija Furlana, ne, pri Jelki. Če že tam proti nikomu ni nič, ne, kaj bi bilo šele tukaj, če bi ugotovili pa, da dejansko so nekateri policisti, tožilci in tako naprej. Tukaj se strinjam, da pogosto je vtis, da so preiskovalne komisije namenjene same sebi, ker potem ni nekega epiloga v smislu kazenske odškodninske odgovornosti, če tako govoriva. Ne. Ampak zato ni odgovorna parlamentarna preiskovalna komisija, ko je sprejeto poročilo. Smo mi zgodbo v tej hiši zaključili. Potem pa morate vi iti vršiti pritisk, kdaj se bo kaj zganilo v smeri, da boste rekli, ja, to, kar je preiskovalna komisija ugotovila, drži, ali ne, to pač ne drži. Ne? In je isto povsod. Milijarda evrov oprana v NLB-ju za iranske teroriste, ne? Vse nekaj je bilo sprejeto, ampak zadeva stoji. In cilj te komisije je jasen. Ali ugotoviti, da to, kar piše, ni res, ali pa ugotoviti, da vse to, kar piše, je res. In na podlagi tega pripraviti objektivno poročilo, ga dati na sejo državnega zbora, kjer si želimo, da je poročilo sprejeto in da potem na podlagi sklepov, ki so tudi tam sprejeti, dejansko organi pregona nekaj na tem naredijo. Če bodo pa seveda ugotovljene nepravilnosti tudi v primeru vseh teh, ki so jih prej naštela oziroma ki se jih zadeva, ne, glede policije, glede tožilstva, sodnija, ne, pa jaz kakšnih resnih upanj, da bi kakorkoli kdo bil sankcioniran, tudi če mu je dokazano, da je nekaj narobe naredil, žal nimam, ne. Ampak to pa ne pomeni, da mi svojega dela ne mislimo opraviti, mi bomo svoje delo odpravili odgovorno in pa vestno v skladu z zakonodajo, v skladu s tem, kar nam veleva poslovnik parlamentarne komisije, na zadnje tudi poslovnik državnega zbora, in v trenutku, ko je poročilo, ne glede na to, kjera komisija je v državnem zboru sprejeto, ni več na parlamentu. Ne. Mi pa vendarle nismo represivni organ. Ne. Je na drugih, da stvari potem zapeljajo tako, kot morajo. Sova se strinjam, da je pomembna, vendar ne bi bilo fair, jaz sem tukaj kot predsednik preiskovalne komisije do vseh ostalih, da v imenu preiskovalne komisije dajem neka subjektivna mnenja in pa stališča o tem, kaj počne Sova. Verjamem, da bo prihodni teden dovolj možnosti, glede na to, da je seja, da se bomo kar nekajkrat tukaj videli, da bomo potem lahko komentirali. Samo to bi vprašal, kakšen je scenarij, ne, če bo ustavno sodišče glede na današnji članek v Novi 24 verjetno zaustavilo to preiskovalno komisijo oziroma ocenilo, da pač ni zakonita. Kakšen scenarij nameravate potem uporabiti naprej? To bi bilo prvo vprašanje. Ja, zdaj je odkrito rečeno, kljub temu, da je že ena ura snemo tok stvari danes, da nisem medijev še nič bral, tako da ne vem, kaj vse piše. Bom prebral ta članek, ki ste ga omenil. Zdaj druga zadeva pa je, parlamentarna preiskovalna komisija ni stvar politične stranke, ampak je stvar državnega zbora. Ne? Se pravi, tudi delo parlamentarne preiskovalne komisije kot nek suport je zagotovljen strani državnega zbora, tako da tukaj nekih solo akcij ne more biti. V primeru, da bo do tega prišlo, se bo seveda potrebno vse zdolj in pa pogovoriti, kako naprej. Sam pa računam, vendar le no, da sodstvo
premore toliko modrosti, da ve, da pač ne more ustavljati neke preiskovalne komisije samo zato, ker njim to ne paše. Tudi, ne. Sova? Ne, Sova je nedos. Hvala. Mene zanima predvsem, kdaj bo javno objavljen ta obljubljeni magnetogram in kaj lahko pričakujemo, kaj se bo izkazalo, kdo je lagal, Korčetova ali gospod Janša? Ne Korčetova, ne gospod Janša nista člana preiskovalne komisije, ki jo vodim. Tako da najmo, o katerem magnetogramu je govora. Hvala pa lep vikend.